Wiesz, no wiemy, co cię kuje, ale... Ga že spet dam paš malo. Spet zakadimo. Ja, to je malo treba, ne? Ja, ta da vidim. Tako da bo borenk, ne? Vidljivo se nič. Ja, to. Ti se? Dakle, dobro. Evo, ne, nisem šel vidi. Zopaj iskal? Ti iskal šnora. Tu imajo predvsej teh lakov pa smol pa tega, ne? Račno tukaj nevarno, ampak je pa ne. Je kar predvsej, ne, z tega not. Ja. Lep pozdrav. Pa da, pozdravljene, kako? Evo, gre. Evo, akcijo spet, ne? Ja, spet, evo. Mihaj pa tam noter. Spet akcija, ja? Živo, a ti naš marker danes? Kje pa je rdič, rdič, pa ono celo rdič? Daj, to je naredno. Ali pa kje vzad lahko narediš črno? To imaš, pa ne, ne, tam ne zelena, kaj dviče. Ne perspektivne. Ja, tam imam zeleno cuno, ne zeleno cuno, modrino, ne, rdmljeno cuno, tako. Daj, tukaj bomo potekali, lej, sam. Je se podobno. Da, pa, to je bilo kuč. Dosti je, no. Ki je MacGyver nadela, MacGyver sam nagleda MacGyver, on sam naredi, ne. Rabimo še torbo, pa defibrilator. Ne, rabimo. Ja. Dosila. Glavno, kaj gre vsi. Ker po dolgem. Tle, pomc pa... Radem narovo pacijentem. Pacijentem CZR, aha, te tudi pridejo. Verjetno pa z lojtre pol, zgoraj dol glasil, ne? Ne, mislim, da imajo, ne vem, če bo zlojtro, pa še mislim, da neko krivost. Ja, ja, ste že eno uro, koliko. Ja, li, dela sem imel, da pa treba potrebno, da bo sam te zdaj in čema dola. Mi še mi, da se zbuhamo potrebno. S traktorjem. Sine. Ale, vidite. Oja. Da možgane vam naredi. Črevo, a veš, da recimo on gleda, da v bistvu sam lepo daš, pa da gor položiš, pa da v tem krogu noter, pa da v bistvu to pove. Sam ga začeš. Da ga začeš me pripraviš.
Sem rekla, če bila s njima spiti s cigaretami, pa že prej vetam s cigaretami, je fin. To sem da odejo v notorpico, tam nas ne se vidi. Ne se pa da svice znajde, pa ne, skoraj da ne se stavlja. Pravo, ki ti podelaj. Ej, ne vem, zakaj smo mišli, da super, da si ne bude. Evo. Yeah, yeah. Made up here! Center Ljubljana, ja. Center Ljubljana, Radom Lejena 30. Center Ljubljana na sprejemu. Radom Lejena 32. Prvo se postavil tele, prvi napad izvedete prek stranski kurat, napajanje prek hidranta, pa postavite... Filamo se prek hidranta. Ja, filate se prek hidranta, pa postavite trejak, da bo se še cepel v filu. Okay. Nekaj, za komce postavite, bo postavil trojak, ki ste napajali, pa naredite en notranji napad, ki bo postavil bo prek glavni trojak. Napajamo se prek njih? Ja, napajati ne prek njih prek trojaka. Ok. Tole, en avto pa naj pa kar, avto kar malo bo naprej. Ja. Tega pa za njemu, da vše radom nekla. Vete, notranji napad, posklanje prostorov, noč so štirete na srečeci, pa les, ki bo tako postavljeno, tako na štino na tera. Vete, pa je to postavljeno grov, tem je njih ulic, ki bo postavljeno. Vete, pa je to postavljeno, imamo svoj napad, ali? No, svoj, vega štino, tako se tudi na štino na tera. Thank you.
Zadaj ste ga pa mesta. Ti živiš? Aj, zadaj ste! Zadaj imajo! Na poštre, na poštre! Na poštre, na poštre! Kaj pa jaz gremu narode? Tam rame. Ustam pa njemu. Nosila gremo, tja vžulamo. Dajmo. Prv nosila, Thank you.
se. Čet, gor. Da, sto vlak, upočena. Dej, alu, plas. Klar. Kaj ima zdaj ne poškodbe? Desno podlak ima upečeno, hladiva z vodo, pa alu plas pa poveževa. Ok, odmenen. Kakšne podatke že imate, ime prim? Ime, Aljaš. Za alergije še nisem spraševal. Ok, koliko si star, Aljaš? 14. 14. Kakšne alergije? Ne, kdaj si te zadnje jedel? Ob dveh je jedel, a se ti spomneš, kaj se je zgodil? Ne, ne spomneš se. Vedo? Ok, hvala, to rabim.
Vodja intervencije kliče, vodja prve pomoči sprejem. Še zadnja oseba je bila odpeljana z reševalnim vozilom, sprejem. Ja, se sprejem, da je itak končana, tako da se kar vrnemo tam. Ja, v redu, sprejeto, končano. Ste delali? Evo, zdaj smo sprava. Ste lepo vsi videli. Tako da bo še PGD-rova sravn, evo. Evo, super. Ti se slab vidiš, ampak do. Evo, to, fino. Super, pospravljamo. Da, če bom. Pa če bi te imel heli. Ja, sem malo smejal. Ej,